Predstavljamo vozilo Škoda Octavia z 112 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji spuščni lonec brez korozije, brez poškodb. Zadaj levo, vzmet ter blažilnik v odličnem stanju, zadnja prema nepoškodovana, zadaj desno, vzmet ter blažilnik tehnično brezhibno. Rezervoar za gorivo je nepoškodovan, zaščitev pod podvozjem na desni ter na levi strani ste nepoškodovani. Zaščita pod motorjem je nepoškodovana, spredaj levo, roka, končnik, manšeta ter zmetenje v odličnem stanju, spredaj desno, roka, končnik, manšeta ter zmetenje tehnično brezhibno. Odbijat spredaj brez prevazke in brez poškodb. Platišče spredaj levo je nepoškodovano, pneumatika leto izdelave 2024 s 6 mm profila. Prah na levi strani nepoškodovan. Platišče zadaj levo je nepoškodovano, pneumatika leto izdelave 2024 s 6 mm profila. Zadnji odbijač brez prevazke in brez poškodb. Platišče zadaj desno nepoškodovano, pneumatika leto izdelave 2024 s 6 mm profila. Prah na desni strani nepoškodovan. Platišče spredaj desno nepoškodovano, pneumatika leto izdelave 2024 s 6 mm profila.